novice. Danes je ponedeljek, že 3. oktober in jaz sem na terenu na Jadranski tukaj, kjer je energetika, namreč veliko je bilo hude krvi v preteklih dneh v našem mestu. Že 22. septembra so bili izpolnjeni vsi pogoji, da bi morali vklopiti ogrevanje, pa tega iz raznih razlogov niso naredili. No, zdaj sem prišel sem se malo pomeniti na to temo, tukaj zdaj stojim, nisem edini, moram reči. Tu je namreč ravno ena vroča debata med enim od uslužbencev in enim od občanov, pa bom kar pristavil mikrofon. Preprosto vprašanje imam. Zakaj nisi za kuro? A. Ne kurim jaz. B. Za nama sta dva dneva, ko je bilo 21 stopin, človek. Kaj 21 stopin? Sobota, nedelja. Pa ne na mi vikenda, Meša, jaz sem ti že prej rekel, za vikend se tako kuha župa, pa to je tako toplo. Te jaz narajim ogrevanja. Pa kaj ti veš, da sem jaz 32 let poročen? Če mi še enkrat ledene tace potisne k bedram v postli, me bo kap, na vesti me boš imel za kuri, ti pravim. Pa indijansko poletje prihajaš, eh? Kaj veš, kako perje na meni ti? Kaj imam lok zadi na hrbtu, pa konja brez sedla, da sem ga tu prišel po Jadranski. Pa dobro, pa kaj vidite zunaj, kako je? 1, 2, 3, pa 20 stopin, to bi v kratkih mogli biti. Danes je recimo dan za konja, ja. Edini konj v tem prostoru... Kaj boš to ti mikrofon? Ja, pardon, nič, sem čakam, čakam. Ja, pa kaj mi tišiš, note? Se opravičujem, ja. Edina konja v tem prostoru. Tu desno zadi je manjši, to ti lipicaner mali, pa ti sta vidva. Ne, ti mene s konjem. Ja, vi ste konja omenili. Ne, jaz sem ledeno hladne tace... Moje na pol mrtve žene od mraza omeno. In jaz več tega nem poslušal, ker imam pravico, da zakurite. Pa kaj vi spremljate, kaj se v svetu dogaja? Kaj se dogaja? Kriza energetska je, Ukrajina, Rusija, vojna pa vse. Kaj sem se jaz s džipom za 120 jurjev pripelil zdaj? Kaj imate prikolico zadi? Kaj prikolico? Pa konja not? Hička ti materna, čuješ. Zdaj pa ti nekaj povem. Če jutri, ne jutri, dan zvečer ne bo toplo, pa stisni oni gumb not, pa kaj ti si normalen, ali kaj? Kako, koliko imate v pisarnah stopin? 23, 24, 25. A vi si kurite? Ja, najboljše, da me za nohta tu v noge, ko delam. Dobro, dragi dobro, dami gospodi, ko slišite, vzdemirjen je, da nas vse bo zabite, resnica ni plenica, vendar marsikomu smrdi. Kaj ti pravim? 4 luknje so v plinovodu najdli, samo toliko.